Glih je bil v Livinju, se je vozil s kolesom, tako da bo šlo te malce čez, potem greva čez njegov tunnel bike, Kolnago V4RS, kot da se odločili za tega, kakšno ima gor opremo, itd. Se pravi, malo bo nakupil novega kolesa. Potem greva pa še čez trening, on ima zelo dobro bazo, kolesar že toliko pa toliko let, koliko časa sploh rab, da se pripravi na nek maraton, tako kot je zdaj maraton Franja bil, ki je bil spet čist pri vrh, tako da bo šla še v tem malo čez. Tisti, ki hočete podpirati naš kanal, pejte na proofcycling.com, si kaj lepega nabavite in pač tako podpirate kanal. Glih smo pa dodali tudi nove čevlje od Berka, Sito 2.0. Čevlji so za mali izdelek, kot to rečem, ampak ti čevlji so brutalni, v živo so. Pač, meni se je kar začelo smejati, tako da poglejte si še video, je tudi na našem YouTube kanalu. Tako da ja, noč, zdaj gremo pa v živo. Če imate kakšno vprašanje za Mateja, pošljite na SMS oziroma komentirajte v live chat, pa ga bom vprašal. Kaj Tako da, daš? ajde, Ok, thanks, čau. poli bom ga naravno bajka, ne? Ne. Evo, mi smo spet v živo. Po enem tednu smo nazaj, prejšnji teden sem imel tukaj Simona iz Human Performance Centra, sva z njim malo debatirala o bazičnem treningu. Danes bo šla z Matejo, mogoče sam še eno štengo višji, pa to bolj iz njegovega. Se pravi, iz njegovih oči, kako to izgleda, ker imaš toliko pa toliko let podlage, se pravi, kolesarjenja za sabo. Najprej se moram zahvaliti Velobaru, sponzorju podcasta, ki lahko pijejo mi da tole kavico. Jutri je Velo runda, tako da pridite, ob 5 se začne, ne vem točno na kjer konce gre, ampak približno 60 km so naredili. In to je to, nič ga akcija, kako si? Super, fajn, sploh zdaj, ki je toplo. Ej, bil si sicer, ko si se pogovarjala, si rekel, da si v Livinju, ampak zdaj si rekel, da si bil v Bormiju. To je vse blizu. Odvisen kdaj, no. Pol po 5 uri je vse daleč na koles. V Bormiju smo bili, ja. Od četrtka do nedelje smo bili z Klemnom Štimolakom, v bistvu z na tekmi pika si. On organizira kolesarske potovanja. In zdaj je to že ta tretjič, ki ga snimam, ker bil sem včasih, sem rekel, ah, se jaz tega ne rabim, sem malo se vozil, treniral doma, pa ta prvič sem se odločil, da grem v Francijo z njim in zdaj sem že ta tretjič šel, pa po moje bom kar tako vsak let šel za kakšnih 5 dni ali pa 4-5 dni, kakor bom imel, no, ker je ful dobro. Fajn, ker je itak družba samih kolesarjev, vsi so ponavadi navoženi, ali je tako, da se kaj Pa ne, prvoga ni čaka? tako, da ne omem kdo, da je strah, pa ne, da zdaj neke reklame delam, ampak za vse je to. Se pač prilagodiš, on ima, odvisno koliko je zdaj bila skupinca, taka malo večja, smo imeli dva kombija, prikolico, s kolesi, in pa se je pač malo kompenziral, en kombi je šel z eno skupinco, kakor je bilo pripravljeno, kakor so bili pripravljeni, ampak smo se ful lepo najdel, no, tako da smo šli, da ni vsak sam vozil, ampak par jih je bilo skupaj. Kjer je prelazil, ste pa odfurali? Prvo za prvi dan bil Stelvio, pa pol je bil pač klanc na Bormio 2000 na smučišče. To je bil prvi dan. Drugi dan smo šli Mortirolo, po tej težki strani, ta najbolj znani. Antanjevi. Tako, obvezno po tisti. Potem dol, pa na Počakaj, Gavio. koliko je tam enih 8 ali 9 kilometrov je povprečje 12 ali 13, nekaj tazga, Ne vem čisto točen, ker je tako po stopnicah klanc. Ni no? tako. Mislim, se je že od spodaj začne, Ja, pa je pol mislim, v skozi. osnovi je strm, ne. Ampak je pač tako malo stopničast do vrha. V bistvu je, So da je ti mečken te. položije zadnje 2 km. Ja, ti te stopničke, samo do zadnje 2 km je 5 do 7%. Veš, kaj je? Ti iskren povem, pa, da sem skozi čakal, kje je tisti strm klanc. Sam sem pol ugotovil, Na ne. gradu bo. Ni ga bilo to, tistega, ker sem jaz mislim, ja, sej ful strm, ampak zato imam 34 zobnik in sem res lahko ful lepo pelo. Ful dobro je bilo, pa še ta prvo, se pol se je poznal, ker smo še na Gavijo, da smo bili prej na Mortiroli. Strm klanc, ampak se mi zdi, tako, glih ugotavljali smo, da mogoče kum meni teži. Ne vem zakaj. Ali pa zato, ker ga poznaš na pamet in se ti zaradi tega vleče, ko vsak ovink, ne. Mortirolo je nekako malo daljše, 11 km, meni se zdi, bil tisti napisan. A si ga že vozil? Sem.
Vse zaradi tega se tako smejim, ki ti govoriš, da je... A, ja, pa se si ni tako strmo, pa ko sem ga jaz vozil, sem... ker sami smo šli tako, da smo še najprej iz druge strani gor, ki je bil maraton od Asosa, to je bilo... Iz Gavije dol pa gor. Iz ona strani. Mogel bi iti, bi se najprej Gavijo dol, pa pol Mortirolo. Sam je bil takrat glih prelaz na Gaviji in se Gavija odpovedala, tako da se je šlo na Mortirolo dol, pa takoj še enkrat na Mortirolo gor, po ta težki strani gor. In... Ja, ne, ja. Na dirki je spet to drugače, veš, ali pa maratonu sam. Maraton za meni dirkat. Ok, vidi. Ne, skren sem tako, ulete, vse je težek spon. Sam, tako ker rečeš, to pa najtežji spon, pa skozi čakaš čist, kje je res ti zelo, zelo težko. Ker, ne vem, jaz, ki grem na kum, meni je isto težek. Tam ne popusti nič, mečkem krajše, no. Mislim, to... ja pa se ne pomeni, da če je pa slovenski spon, da zdaj pa lažje. Ne. Eh, to itak, da ne. Tak, no. V bistvu ga imamo dobre luče, ni mi bil grozen. Je pa res, da če bi to pršel z malo več kilometri v nogah pred tisto spon, pa da bi ga mogel napolniti. E, mene zune strani mi ful lepo spon. Je tak, tako. Po moje, da enih 6% je tako in je cel cajt, mogoče čist na vrh gor se mal bolj postav, pa še to ne vem, če gre čez 10. Ali pa da bi tam nekje... Ja, ne zgleda nekje. Ta pa vem, da se takoj od spodi začne in to kar skos in to. Aj, jaz tam. Vem, da sem bil živčen takrat, ko sem ga furil. Je, je pa res, da mogoče, ko ga furaš, da pričakuješ, ja, da bo še teži. Skos mašem. V bistvu nekak gre, zato ker je skos konstanten in sam zabiti se ne smeš, ne? Če tako ja. Zabije, pa pa... Se, to je bilo pa moja razlika, sicer smo ga šli kar na, skor na polno, ampak je pa res, da te prvih 10-15 minut smo šli dokaj na easy. Nismo preforsirali in pol, veš, pol kar greš, ne? Se pravi prvih 500 metrov, v mojem primeru. 650, ja. Pa še nekaj tekma je bila, v bistvu je bil zaprto spon za avtomobile, je bilo sem za kolesarje in je bilo tista motivacija, veš, ko si jih skos mal prehitel, pač čist take, z eno tako osnovno pripravljenost. Ampak fajn, ker nisi sam gor, ne? Tako da, to je bilo, z tega vidika je bilo ful dobro, pa še vreme je bilo lep, ne? Okej. Okay. Sam je Mortirolo spoh spon, tako kot ga hočeš. Ne vem, jaz sem šel iz dveh strani ga gor, pa zdaj, če bi šel spet v Bormijo, ga ne bi šel spoh pedati. Mislim, hočeš ga zato, ker si pravi, da je tukaj težek, zaradi tega. Mislim, enkrat ga greš. Tako, ampak moraš ga iti. Šel, tako. Ne, nimaš ga. Sicer zdaj, ki je bil sonce, je bilo še kar ok, ampak da bi pa zdaj rekel, kaj vidim, nič ne vidiš. Nič. Nič. Mislim si, kad tako, vsej zaprt, mislim. Vsej zaprt, nič ni. Jurja, 800 pa še mali visok. Tudi ta višina ni neka. Nič, no se pol pa je bilo skozi v glavo, imamo pa še Gavijo, ne, iz one strani. Sam Gavija je pa lepa, ali Gavija, že ko se uspenjaš, je tako, je razvijek. Gavija me je pa ful presenetila, mogoče tiste prvih par kilometrov je še tako tako, ker je široka cesta, ampak ok, popa, ker prideš tam zloža. Zadnje 10 kilometrov, pa noro lepa iz te strani, pa pa iz one pa še lepša men, no, skoraj. Zdaj ste šli v bistvu, zdaj ste kontra. Šli od spodi v one, pa kaj živ na vas? Kaj štartaš, Santa? Mi smo iz Bormija štartali gor in iz Bormija je 25 km, nič na 26. Sam se že do une vasi, ki prideš, je že konstantno se uspenja. Ful, skos je pa taka široka cesta, ampak od tiste vasi, ki je 13 km do vrha, je pa noro lepo. Ene dobro, ki od spodi je tako, tak, si še malo v gozdu, pa pa tam, ko se ti pa odpre, je pa kaj, da bi, ne vem, jaz sem mislim, enkrat zdaj, ko si prizor, kaj iz kakšne kavbojke tam, kaj so na polja, mislim polja, ki se ti vse odpre tako in je res je noro. Tam bi lahko snemil sliko po moje cele dneve, pa... Ne, meni to raj. Jaz bi, se pravim, vsak let, če bo leš, mogoče bom šel vsaj tako za en teden nekam tako, na takele vzpone, ker če si ljubitelj, ne, če si biciklist, pa da si vsaj malo pripravljen, je to tako užitek. Ne. Čeprav se matraš, ampak si lahko cel dan na kolesu, pa uživaš, ne. Pa še Bormijo, no, čak najprej mi povej, kjer ti je bil pa najlepši? Zdaj? Ja. Gavija. Gavija, ne. Zdaj mi je, Stelvio mi je bil, ne vem, mogoče tudi zaradi vremena gor, ok, se je bilo še kar v dvokaj ok vreme, ne. Mi smo imeli 4 dni zdaj ful lepe. Pa je bilo malo mrzlo, pa se tudi Gavija ta prvi dan je bila toliko mrzla, da ostali drug dan sploh niso hoteli gor. Se okay. Je čist. Pak, ok, Stelvio mi ni bil toliko všeč, no. Ta, v bistvu Gavija najbolj, ne. Ja. Meni od vseh uspanov, ki sem jih furil, mi je Gavija tako. Ta je najlepši. Ja, jaz bi rekel, da je med top 5. Mogoče v Franciji še kakšen... Ful lep mi je bil ta iz Italije, joj, ki zmeram pozabim. Nikoli delam nivo let. Okay. 40 km je uspona, ne.
Ampak tako, 2000 metrov, pa gor so jezera, je ful lep. Pa, kjer bi, tisti, ki sklendom sem šel zdaj dvakrat v Francijo in smo šli na ene, je bil imenovan kot pozabljeni 2000-aki, taki, nobenega avtomobila nikjer, nobene gužve. In res sami taki lepi klanci, no. Ti bom rekel, da so dosti podobni, ki Gavija, ali pa recimo, da je tudi tale Izeran, zgoren del je lep, to je v bistvu najvišji prelaz v Evropi. Vseh imaš nekaj, ampak zelo, ker zdaj nazaj gledam tista oska cesta, epska, pa še malo prej zelen, ne, da ni vse, kot da si na Marsu, je to to, je res najlepših. Ja, meni mogoče tako, če bi gledal sam po odsekih, bi mogoče tudi Eltejde na Tenerifih, da mi je zgoren del, da mi je tak zanimivo, no, tako, moja sploh skušnji z dronom snemat gor bi bilo čist noro. Pa je pa že treba levo, ne? Mislim, Trebalev pa je tak zmaga, Umka še ni bil pred na Trebalev, ja. Izletije. No. Ja, ne, ful, ful mi je bilo dobro, no, zdaj. To smo imeli 4 dni, ampak je bilo čist dosti. Kako ste pa naredili kilometrov dnevno? Zdaj, tako, tako, načeloma jaz sem jih malo več naredil, kot je bilo planiran. Ne. Povprečje je bilo 102, smo pa gledali 2 dni po 130 km, pa pač prvo pa drug, zadnji dan malo manj. Popre, pa 12.800 višincov, ali pa 12.500, no, nekje tam, orenk je bilo. Pa smo šli ta zadnji dan v bistvu na Stelvio, smo imeli spet zaprto cesto, smo šli na polno gor, trije. Od teh vseh še smo trije junaki, ki smo bili gotovi na konc. Pa pol na švicarsko stran dol, se pravi malo nazaj, pa dol, pa smo bili pa v, kaj, v Prato, ne? V Prato smo imeli pa avto, pa pač domov. Aha, se pravi ste šli s Stelvio, dol, pa pol desno za Švico. In to je to, za zadnji dan, ne? Ker itak moraš pol se še... Ali v njih zadnji 3-4 km moraš narediti? Ne, ne moraš iti nas... To je tako, kaj... ne vem, kup sladoleče šipo lizo. Ne, pa sej... Morš. Ej, koliko je pa, Bormio še vedno tako pocen, kaj jaz spomnim takrat, ko smo šli, mi vedno smo dali za 5 noči apartma, ne vem kakšen, pa je bilo tako, ne vem, 500 evrov, pa je bilo za 6 oseb. Ne vem, koliko so cene apartmajo, ker pač da se, koliko pa je imel zanči. Ja, se res vi ste bili. Vem, ampak 4 dni je imel, 450 evrov, 470, nekaj tazga, v bistvu all inclusive, večerjo smo si sami kupili, ampak ugodno je bilo vse skupaj. Pa tudi tam za jes, ko smo najdel pizzerije, dobro. Zdaj gledaš, da so tudi v Sloveniji že drage pice, ne? Je bilo tako čist dokaj normalne cene so bile. Ne, meni se zdaj tako Bormio, kukor se sliš neko tako letovišče, da, je, da bojo tudi cene malo navite, pa se mi zdaj takrat čist nekaj normalnega, no? Ali pa mogoče za Ljubljano je, je kar dosti normalno. Tako, tako bom rekel, jaz isto, ja. Bom rekel, da je mogoče Hrvaška dražja. Ja, ja, hej, fiks. Jaz sem glih zdaj sva gledala ženo za dopust, pa če greva, ne vem, Gardo, ali pa ne vem, Livinjo, pa to, to je ceneko, ker hoteli so ceneke na Hrvaškem. Hrvati vsak let dvigujejo, vsak let ima vsak polno. To je premium, ja, točno to. Ne vem, Bormio, ne, meni je v redu, sam je pa res, da ful velik prometa je, ne. To je zdaj, to je tak, motoristov, motoristov noro, pa teh, avtomobilov pa raznih, ne vem, Porscheja sem videl to, kaj celo življenje nisem po moje. Teh starejših, veš pa to. Tam je prav uno. Ja, če če se to. Greš furat, če imaš dost pod palcem, pol so te ceste so idealne za razgled je dober, je tam se pač furaš, greš na kavico, greš naprej. To je, ne, to je top, sveto sem jaz tudi še šel, daj. Sam ne z motorjem, kar za avto, veš. Ja, če Cabrio. Do Porscheja bi tudi šel, ve. Verjamem. Ne, ful. Pa tudi Livinjo, ne, Livinjo je pa po moje še cenejši. Saj na trenutku, ko smo gledali, recimo kava je bila, ok, tam v centru, noter 2 evra, recimo, ne. Vinja sem spomnim prav dober, ker je bil že tok cajta nazaj, ko sem bil, tudi ko je bilo svetovno v mountainbike, sem bil jaz nazaj. To sem jaz del, sem hodil vprašati, če tako. Tako da, ja. Jaz sem bil prvič zdaj. 20 let skoraj. Jaz sem bil prvič, pa mi je ful dober. Mislim, dobro, spet je gužva, ne, na teh. To... Ja, sem je vasica, to je tako, kot neka klek, kva jaz sem. Škaj, to moš malo pa peš hod. Ja, verjetno ne res. Ampak, ja, pač ja. Zapeš, mislim. Ja. Dimi, povej,
Jaz vem, da ti si kupoval bike zdaj, oziroma si imel željo, da ga zamenaš že ene več kaj en let zihar. In pol si končno prišel na idejo, vem, da si imel en kolo že naročen, pa boš ti, če boš hotel povedal malo več zgodbe. Pol si pa prišel na tole raketo klele zadi, svoj ga pofotkala, tako da bote jutr na proof Instagramu bote videli fotke. Skratka, si prišel na tega. Daj mi povej, kaj gledaš sploh, ko se, se pravi, prva stvar, ko se odločiš za nakup novega kolesa, kaj je tep, ono, pomemben? Kaj, kjer so stvari, kaj gledaš? Na zadnji čase mi je veliko stvari pomembnih, no. Ampak v osnovi sem rekel, da odkrmil sem v dogmo, da pač ne grem na neki nižji rang. Če skozi sam to počnem, pač me ne prepriča od čisto vsak, ne. Verjetno so tudi te malo slabši čisto v redu za vost, ampak aj, kaj se enkrat razvadeš, je to težko. Ja. Kaj, men mora že tako vizualno mora biti, pač mi potegnet kolo, no. In nekako imam tako v glavi, da njih 5-6 znamk takih je, ki jih pač pogledam, pa med tistim izbiram, sploh kaj drugega ne gledam, no. Povej, kjer znamke si pa rečemo gledal. Ok, Pinarello, Colnago, BMC, ok, Specialized, pogojno, okay. Ker zdaj je bilo treba malo več gledati, no, pa Cannondale, kaj sem pa še gledal? Zdaj sem petih, recimo, naštel, ne vem. To pa je že zmanjka. No, to je to, ja. Mislim, lej, sej, da ne odkoč on zgleda, ali tudi Canyon je meni top bike, pa to sem na konc niti ni pocen, no. Zame. Mislim, se sploh ne vem, za Canyon niti ne vem, kakšne so cene. Vem, da če kupuješ ta mid-range, entry-level, je dosti ugoden. Pol za te najdražje pa niti nima pojma. To je pa itak omejitev, ne, ni sploh brzeza. To je že. Ampak ne, rekel sem, da če že imam, ko sem imel dogmo, sem rekel, da bom v tem rangu nek ustal. Dobro ceno sem dobil za njega, ne, pa je 3 leta bil star. Mislim, v redu cena, vse tudi kolo je v redu, ne, ampak pa sem pa imel, a ja, zdaj lahko preideva na tist, kaj sem mu naročen, ali kaj. Imel sem Cannondale od lani od konc poletja naročenega. Pa sem ga čakal, pa čakal, pa čakal, pa ga nisem dočakal. Ampak pač ne morem cel let čakati, pa biti brez kolesa, v mislim si mogel celo dva sposoditi vmed. Da sem lahko malo poflikal, pa tako, pa malo na gorcu. Pa sem se pa en dan odločil, pa mislim, da so bila še midva celo na vezi isti dan. Okay. Da bom nekaj zamenil in sem pač šel pogledati v A2U, prašal čistko. Najprej sem hotel samo kvir kupne, ampak pač nimajo in sem, znači, imeli so glih na zalogi to velikost, črna barva, sicer jaz nisem bil ljubitelj nikoli čist črne. Okay. Ker mi, vse je hud bajk, mislim, zdaj mi nižal, ne, ampak imam tako občutek, da pri teh hudih bajk ne vidiš tistega vseh detajlov, če je črn. Ne vem, tako ker vsi so črni. Jaz bijem vsega tega črna na hiter, pustimo nas, mi vemo na pamet že, kak je. Ampak je vse podobno. In, ne vem, da pač mi je malo drugače poglede na to, ampak se nima veze. Pa, ko sem tole zdaj videl, mi je pa, sem mene kar gledal bi ga. Ja, ne, se pa, veš, ko sem ga videl zunaj, je čist hod. Je pa res, da ti, da je čist črn bajk tudi jaz, mislim, ne spomnim se, kdaj sem imel na zadnje, mislim, imel sem BMC-ja, pa mi tako je, kar nekaj, ne vem, jaz imam rad tako, da seka. Ja, se vem. In pol, ja, mi... Veš, kjer je bil meni ful všeč? Čista prvo Pinarello, tako sem jaz imel. Onga. Veš, italijanskega, moj. Čekaj, ki je bil italijanskih, sad italijanskega državnega prva. Ja, modrga z malo bele, ne? Pa še ena. Pa nekaj. Svetlo modra. Ja. Ja. Tist mi je bil, mislim, tako pač drugačen, malo poseben, ne? Čekaj, to je bila F10-ka, ne? Mhm. Ja. Ja, on je bil special. Ja. Se, ona je bila čist special barva, ona je bila takrat za... kaj je že ta? Gianni Moscona, ni bil? Da, Moscona je bil, ja. Se pa sem videl še ne dva. Drugač pa ne. Sem ne v Sloveniji. Ampak, veš, da sem ga videl na... Za leta sem bil na maratonu v Umagu, Gran Fondo. Ja. Pridem z enim sposobenim kolesom in ne so oba dva moja bivša kolesa, vidim. Vidim, kako...
Ne more biti drug, no. Nisem 100%, ampak ne, tega, F10, mim. Ok, pogledam, raz spet F12, mim. Zdaj mi povej, kjer je ta bajka, si mi je posposobljena. Cervelo S5. Ok. Letnik, ne vem, bom rekel 2013. Ok, pa te ne vprašal v bajko prevedi. Jo, kaj ne, 100 imel feltno, po moje, ni imel niti 80. Mislim, da je bil že tako, ni bil glih. Naslednjega mi je pa Laura Šimenc posodila. Okay. Imela pa Factorja. Ok. Factorja. Sicer čisto ok, bajk sem pač tle, meni ni bilo všeč, že je bila prešloka, da je že kompliciram, ne. Ja. Prešloka balanca in se nisem dobro počutil na tisti balanci, pa to se veš. Okay, pa ta ni bil, ne, ker je imel, ker ni imel na diske, ne. Aha, ok. Pa ne, da bi, pač normalen bajk, ampak pač, veš, recimo, da bi imel tukaj gor široko balanco, pa se ne bi dobro počutil na njemu. Pa bi rekel, zanače. Pa rekel, razlika med tem pa med tem faktorjem, ok, pusa široko balanco, ne vem kakšne, kaj pa odzivnost v klanca? A to, okay, ta je bolj odzivno. Okay. Pa ne vem, po moje, že tako sem opazil, da so te na diske, dobro, v tem rangu bolj odzivni, ne vem, kada je bolj to, mislim, verjetno je bolj to. Osne. Ja, zaradi vsi. Je 12. Ampak mogoče edino od spredi so te, ki imajo diske. To sem se že danes z enim kolegom pogovarjal, da mogoče je mečkem počasnej. Veš kaj, vsa teža je od spredi na sprednji vilci. Da je, to ni taka odzivnost, kot pri onih res lahkih z rimbrejki. Prav zanimljal bi me, kaj bi rekel na Team Machina. Ker Team Machina, ki sem ga jaz furil za vklan zgor, ni bilo boljšega bajka. Tako, sploh, niti bliz ne pride noben. Ker rečemo, ta je meni v redu, zato ko je bolj tak drvarski, se spuščaš, gre k poterencah, ampak za vklan zgor je unje, pa pač to sploh ne morem ga primerjati z nobenim bajkom, pa je sam, mislim, da imam 200 gramov razlike. Ne, se ni teža, ne, tle je malo tudi pozicija, pa se skupaj verjetno razlika tudi. Mislim, ne vem, un bajk je bil narejen tako, ne vem, kar, ka si ga, ka si se vzpenil, je kar hotel iti še hitrejši. Lej, pač... prijatelj moj ima Team Machina, pa so bila zdaj skupih, ki so ja. Vozila, pa se, dobro, se ga zamenjal, ampak to je bilo za 300 metrov, ne? Ja. Že zadnjič enkrat, pa sem imel občutek istike na tem. Aha, okej. Okay. Tak občutek je bil, ampak je res premal sem se pelil, da bi lahko rekel, imel je sedež, mislim, da je zdaj isti, balanca je mičken širša pri njem, ampak občutek je bil zelo, zelo podoben. Okay. Ja, pa ne, tudi teža si rekel najprej, da je tam tam. Tam tam, vse ja. Sva glih zanco se pogovarjali, prav, skoraj isto, ja. No. Okej. Okay. Ej, kaj pa na bajku tako uno, se pravi, zberil si med temi brandi, uh-huh. Kaj ti je, ok, balanco si že omenil, da ti je ful pomemben, da je ta prava širina, to mi logično, kaj pa še kaj drugega gledaš, tako da je, ne vem, a ti še kaj ful pomemben, ka... Sedeš, recimo, okay. Ne, sedeš, bom rekel, moram še probat, ne, okay. Res, ker tako je bil original, zdaj malo probavam. Recimo Berko mi je pasil ful, zdaj sem pa rekel glih, da probam še z tega lesele talija, sicer je teži. Da vem, če kako mi sede, zato ker se mi zdi, da v celi svoji karieri, kakor tako se sliši, ker sem dolg, nisem najdel čisto optim... Ali nisem si vzel čas, da bi si najdel optimalen sedež, ali pa pač... Ful pasal so mi od Berka čisto, kaj je že ta klasična. Lupina. Ja. Mogoče še malinkost bolj pa osnovne SLR, okay. Ki je bil, ne? Yeah. Ampak je pač tudi poteže, malo razlike pa smo bolj, yeah. Tudi z Berkom je bil top, no. Pa še bolj tak clean vides je, ne? To pedala bi iskren imel, če bi lahko, mislim, če bi lahko zbiral, ja. Bi dal Dura S rajš. Ok. Tukaj imam pač look, zato je Asioma. Yeah. Pa sicer imajo za Durais, ne, ampak pol pre, ta pride pre širok mi pride ku, ta Q-faktor, kaj je. Aha, okay. In pač nisem niti probaval, še nam, nisem še razmišljal o tem, da bi zamenil. To mi je dost pomembno, zato ker zdaj se, pa čevli, ne, ok, to ni povezan nikolo, ampak... Čevli, lahko rečem, kakšno sem me učil, vam jih nove. Fajn. Kaj si bo vzel? Specialist. O, bože. Bogi, ja, prevaš. Pa še zunem napisam, veš, kaj se ga moram kar poštrihat. Ne, ampak... Kako si lahko? Smotan, sej, ne. Sej nimam nič proti čevlom, ampak kako lahko vzameš speciala iz čevla pa furaš pa nagota? Ne vem, se zato pa zdaj sam ponoči še treniram. Audi AMG Felt najgor. Ni čisto, ampak je. Še speciala iz čevlada. Nima, kolago nima svojih čevlov.
Ja vem. Ne, to ni tako, kaj si ti rekel. Tisti je bilo bolj za one nosilce bidonov, da bi imel zdaj gor. Ej, tak poškolesar, kaj si ti, mora biti čevli, ne vem. Ne, čevli ti mora biti. Nordwave, Giro, Sidi, Zebet, Berg dal jih ven. No, čak, to je zdaj drugo. Berko, za Berko je to pa... Kaj boš videl živo? Probat moram. Je, jaz sem, ki sem odprl škatlo, jaz sem bil kaj otrok. Ja, dobro, to si tako pa tako, ampak... Ne, res, jaz sem bil kar tako, jaz sem... Ah, fak, tako prav, kar zgubil sem, ja, ne, nisem vedel kaj. Ne, a so navezalke? Imaš v bistvu dva tipa, imaš nek perforiran material, pa imaš pa še usnen. Uh-huh. In so navezalke in naklipsno. Se pravi, uh-huh. To je hiter, ja. Spoh ne vem, kako se temu reči. Ne, ampak to bi probal. In imaš tukaj? Ne, če so vse vzeli v Frankfurt, jaz sem včeraj šel posnet. Jure. Zelo, zelo na hiter in ko pridejo nazaj, pa upam, da jih dobim, ja, ko imajo glih mojo cifro. In ja, če bojo, če bo možno, jih vzamem, ja. Pa jaz bi imel usnene navazalke, so res podni. Ne, se, če bi, čevlo, bi jaz to vzel, ne. Brutalne. Obvezno takšne. Ne, veš kaj, malo sem zamenil, sem rekel, pač da vidim, ja. Malo spremembe, zato ker Sidi bi mogel imeti malo širše jaz. Ja, vem. Vse to so se že pogovarjala in me je mezinc malo tišo. Meni je bilo top, ker me je občutek ful dober v Sidih. Mm. Minus je mogoče, da so malo glumazne, da so malo težke, težje, ampak občutek noge noter te res objame, lej, kapo dol. Kako so pa te od Specialized težki? Pol, skoraj manj. Ne, se ne vem, koliko je. 450 gramov. Ona sidi se... Kaj, za par ali za en? Par. 450. Veš koliko ne, se ni pol. Ene 200 gramov skoraj imam razlike. Zdaj z blokeji vse skupaj, ko sem. Ja. Se pol so tudi special, ali za tudi lahki? Ja, ne lažih. Ja, kot te v perke so, se pravi, za usneni so 200, mislim, da 201 gram. Uh-huh. Se pravi, oni, ki so pa perforirani, so pa 193, 194 celi na video. Se imaš še lažje, ne? Ta lahke in Specialized, pa DMT sem tudi, ne pa te stari gledal. Sam sem rekel, pač zdaj so nove pršen, mečkem so širši od spred in res so mi ful dobro. Veš kaj, objame te lepo, spod imaš pa luft za noge, ampak to sem jaz skos imel skeptičen, kaj ta luft, ne, to zgubljaš, neče ne zgubljaš, ti moraš spredi. Spred moraš imeti malo prostora za prste, no. Okay. To je zdaj ful ratel na tem, da so začeli delati sprednji del. Bolj širok. Okay. In je, lej, nič, tudi enega problema nisem imel, pa so čist na nov, no. Ja. Sem ful zadovoljen za enkrat, ne. Ampak, lej. Ko moš pa narejeni kilometrov z vsemi čevli? Dajem Jurja. Ok, se pravi, imaš glih 4 dni, pa čevli. 3. Ne, veš, da jih imam od Franje tam nekaj enkrat. Ja, no sej, ja. 7 dni. Naš prav, ja, čak, ali pa malo več, na 14 dni recimo, da jih imamo. Ne, pa Jurija, dobar, jaz imam leto s 600 ja, ne, se, če, km. Ja, tam 500, pa 400 do 500 na tednih delam, ja. Ja, ja, ja. Ne, veš kaj, sem hotel specializ tune brez napisa, pa ni bilo moje številke. Nemo pa napis gor, tako da če imaš kaj še nun edix. Imam airbrush. Sem to resno mislim zdaj, veš? Sem, pa ne. Airbrush, sem... No, naslednjič pridem. Ne, res, škoj, ki nisi prej povedal. Ne, res bi to naredil. Lahko bel, na belo. Pofarbamo neko special barvo, kako ščeš? Meni vse. Sam, so, ja, zdaj imam že ene čevle tamle, ki jih moram pofarbat, pa sploh ni en cajt. Tako da, se o tem pogovarjala. Kasne, kaj drugače na dve ure. ok, kaj pa razmerja si tudi kaj gledal? Ja. Kako imaš gledal? 1.4, pusi varianto, pusi. 36, 1.34. Nisi več profi, ja? Staram se, staram. Pa ti je v redu? Super. Tudi na Franji ni značilo. Zakaj? Tako, da ne bi mogel držati, ampak je, mislim, k tam vem, da letite. Glavno. Sej sem jo že skozi 52 spred, veš? Aha. Ker naslednja je pol 54, pa je pa 40 tam mal, ne? Ja. Prv se ti pa mečkam prevelik mi. Okej. Okay. Edin, če bilo, mogel bi zamenjati, ne, pa bi dal pol mičken manjšega spredi, ne, ti bi bilo tudi v redu, sam, lej, v redu, zadnji mi je ta 34-ka všeč. Lahko ta veliki šajf pol gonem, veš.
Na klanci. Prav, na višarje bi šel ti lahko s tem razmer. Ja, pa mogoče ne bi kje to dol padlo. Mogoče. Sam pol... Bi pa kaj drugega. Pol ti tako počge, da pol greš ekstra hitro pade. Se mogoče bolj, da ti pade. Ja, se to... ok, ja. Ja, noč. Bajk je vsaj men, se bo jutro še fotka, ampak bajk mi je vživo, mi je res tako... Ja, ga prvič vidiš, mislim... Ja, tega, v te barvi ga ja. Prvič idem, pa da je sestavljam tako, ko se zagre tudi. Ja, sicer ajde, je še par stvari klele dol dol. Ko še no, vedno njih na nivoju, ampak... Kaj bi dal dol? Ja, prvo bi dal sedeš. Dobro, pust, da ja, bo... okej, okay. Razumem. Pač jaz imam speedplay pedala, tako da bi še to dal stran. Za sedeš so se pa že pogovarjala. Pa OSPV... Ne, tis jaz ne bi dal. No, jaz pa to navadno, to meni zgleda. No, ja, no, zaradi lepega misliš. Pa definitivno bi dal gume, jaz Continentala ne prenesem. Kjer gume bi dal? Ja, trenutno imam NXT od Vittorie gor in so mi top, sem full zadovoljno. No, to bi pa jaz dal, ja. Če bi dal kaj, bi dal od Vittorie. Ja, te so mi zdole. Mislim, te so vedno. Ja, pa celo opremo bi zamenil, kot Dura iz te ribiške opreme, jaz ne dam več gov. Ma ne, se viš kako je, saj Dura iz saj dela, ne, a veš, imaš lahko kaj druzga, ampak. Raj za Multegra gor, res. Tako, a ja, mislim, ja, dam... čak Shimano. Kot Shimano ne, ali zdaj Dura je sem tudi Shimano ne bi dal več gor. Tako, če, ja, se vem, se pač ti imaš rad iste izive, da ti nekaj crkne pa to. Meni vse dela. Moš mi sam dobrega serviserja, veš? To pa res, sem ni vsak, veš, za to. Shimano lahko zna pa vsaka, veš. Ne, meni, jaz z Shimanom, kukor imajo vsi, da vsem vse špila, pač meni samo predstavljanje, Če mene obražaš, ni nič drgač, kukar pa elektronka, pa ne vem, mogoče. Meni sram pa kampanjolo sta mi oba dva boljš delala, kukar pa Shimano. Sam zaradi tega, ka Shimano je tak kaputrček, meni to pač ni všeč. Ja, okay, meni je bolj všeč, da pač ka prešaltaš, da se pok, čuti. Pok, pok. Ja. In jaz sem se na to navadil in je pač meni ta feeling ja, je boljši. Pa je pa drugače. In... Meni je pa glih kontra, to mi je fajn, ker neče sploh tek, tek, tek. Ma. Ne, lej, jaz so 2.13 ga vozem, sicer sem vmes imel malo kakšne... Sram, ampak ni bilo elektronke, dač pa sem to, pač pa mi je dober, pa le enega problema nisem nikoli. Ne, ne vem, jaz sem se navadil na un, se v redu delam, mogoče edino diski so z Andrek prši manu, ampak vse ostalo, pač kar se predstavljanje tiče, se mi zdi, da zdaj bo že, ne vem, 105-ka navadna bo že v redu delala. Če ti una dodatna teža ne pomeni... Sam teža je, ja, razlike. Je, vzamaš 105-2 pa... Jaz še sem pravim, da je Ultegra, recimo, če gledaš vrh glave. Ja. Glave, jaz pač sem hvala imeti, Dura, jaz pa dobro cena sem imel, pa ja. Mi je pač, ja. Reč pa... Jaz zdaj le upam, da čim prej dobim... Kampo. Kampo wireless in bom spet najbolj srečen človek na svetu. Sam da grem dol iz. Shimano. Ja. Čeprav klemam ta OSPV drug in gledamo še nekaj cajta na Shimano. Vsega, drugače ga jaz odkupim za poceni, če češ. Ne, super, za poceni imam po moje doske bi odkupil. Je pa za ston. Dej, da igrava zdaj še naprej na... Prejšnji teden sem imela Simono v bistvu ful dobro debato, zdaj pa se pravi v bazičnem treningu, zdaj mene zanima bolj specifično bolj v tvojem primeru, se pravi ti si kolesar, ki dirka že ne vem, desetletje pa pol ali dve desetletji, okay. Dve deset, ja, no. In koliko rabeš ti tistega orang intenzivnega treninga, ki ti se praktičen all year se voziš, navadil si se že, to je že tvoj lifestyle, da tudi na trenažer hodaš po zim in tako naprej. In koliko ti sploh rabeš tega res intenzivnih intervalov pa tako, ali te imaš že toliko baze, da ti je, ne vem, 14 dni ali pa en mesec teh mal bolj hard treninga dost. Ne vem, kako treniraš? No? Jaz sem kar hiter, pridem v tist. No vse, mi čist tako, ne, mi ja s Simonom ful sodelujeva že skos. Že, v bistvu so navezavi že od, ker sem jaz na cesti, ker pač so že tudi tako, pač kot prijatelja se dosti pogovarjava, tako da ima zelo podobne poglede, no. Tudi on, recimo, mi zna hiter dober svetvat, zato ker me pozna v nulo, ne. Ma res ogromen znanja, ne.
In pol to lahko malo kombinirava. Moje izkušnje, ne, njegov znanje, ful gre, nama gre, se mi zdi ful dobro. No. Vmes so pač kakšni približki, ki se meni ne da glih po planih delati pa to, pa se, ker, zveš, kako 25 let ne moreš tako skozi to delati, ampak... Ok, v glavnem jaz rabim, letos sem rabil, sem imel prvič, kot da sem delal od septembra, pa po moje bazo, prav bazo, da skor ni bilo intenzivnega treninga. Ok, do marca, še prej sem itak... Septembra do marca. To sem mi še ne naredil. Recimo, tu sem zdaj tako okvirno rekel, ja, je bilo do marca, s tem, da sem vmes imel že en preblisk v bolnici za skoraj teden, ne. Sem dobil napad astme, ker sploh nisem vedel, da jo imam. A, seriš? Da sem šel, kar rešil spelo lepo. In pa od takrat naprej sem pol imel še nekaj časa, ja, bazo. Ampak res to, kot jim rekel, razen par takih treningov oziroma ne čisto sam tisto, ki pravijo cona 2, ampak malo višji, mogoče tudi laktatni prag prvi, to smo delali. In pa, ki je bilo treba pritisniti, sem videl, da nisem veliko slabši, kot takrat, ko sem skozi pritiskal. Ja. S tem rabo sem to, zato ker sem bil ful skurjen od tistih Zwift dirk. Ja, res. In pa, tako mi rekel, lej, v enem mesecu, en mesec treningov, malo težjih, pa je šlo to vse ful gor. Zdaj so pa te nijanse malo. Tako da ne rabim veliko, no. Ej, to je glih to, ko si jaz mal omenil. A veš, da sem se, že takrat, ko sem se pogovarjala, ko si bil še malo bogi, sem prav začel razmišljati in ne vem, a si se ti pol kaj bolj poglobil, ampak tudi jaz, ko se spomnim še takrat, ko sem zase, rečmo, treniral, pa vem, da ko sem delal intervale, jaz pol, ko sem zaključil, ko je bilo un intervali, ko si šel v plafon, ja. Je, jaz sem bolj skozi cel popoldan sem lahko kašlil, pa nisem bil bolan. In yep. Je to... In je pol zdaj bolj vprašanje uno, ker vem, da rekreativci pol so skozi, ja, ta napad asme, to zih, to, ki jemljajo, se veš, kako je. Sebe. In povedam tako, da že navadni rekreativci, se pravi, če greš čez un svoj maksimum, če se lahko, misli, če imaš to tako volo, da se lahko potrudiš, mm-hmm. ne? Se pravi, vsak lahko to dobi, ka profi, pa to vsak let, se pravi, konstantno, ne ti vem, si zdaj če... že 15-20 let. Že ja, sej, jaz mislim, se to nisem to, ne, eni ne bojo pa nikoli imeli. Sam je tako, jaz mislim, da začetka sezone, ki še ne delam ful, pa da je malo mrzo zrak, ne, pa to, je, ja. Se to naredi, ki si ti rekel, točno. Ja. In začneš pa cel dan kašljaš pa v tistem. Ja. Ok, to mogoče niti ni jasno, ne. Ne vem. Si se kaj pogledal, ali... Ne, zdaj vem za nazaj, ne, okay. Ampak... A po moje je to ena stvar je cel življenje trenirati v mrazu, vse skupaj, tako kot si rekel, in laufati po zim na polno. Drugo je, ne, nisi se pozdravil, pa si vsem treniral. Take stvari, kakšen bronhiti si, razne take stvari, malo si lahko tudi temu podvržen, ne vem, to zdaj je laično, nisem doktor. Ampak pa še ena stvar je pa alergija. Jaz imam alergijo na mače dlake, ne na mače dlake, sorry, na pač tiste, kaj že, pač mače pomajslina, no. Okay. To pa pršice, ne. In okay. Jaz imam doma 4 mačke. Ampak ni panike, lej. Če pa še psa, ne? Ja, ampak imam na mače. Ne, hočem reči, da to po moje ene stvari so povezane, pa se seštevajo, ne. Okay. In ko zdaj za nazaj gledam, ko se eni rekel, to je pa bil po covidu, pa to. Le, covid sem jaz prebolil 2 leti nazaj, ampak jaz nazaj gledam, da to je že 5 let pre meni ni tako. Ne? Nima veze. Ampak tudi Simonom, no, ran zaradi tega, ker so v HPC-ju so delali teste. In zadnje leta, to je že ne 4 leta, se mi je pojavljalo, da sem, jaz sem imel VO2 max vedno zelo visok. Okay. Tako, v top formi vem, da sem imel tudi že enkrat 80, ne? To je, mislim, kar dost visok nivo. Drugač pa tako, če sem bil malo slabši pripravljen, sem imel čez 70. Zdaj sem imel pa parkac in naredil, da sem imel 54. Ne more mi tudi z leti toliko padati, ne? Ni pogojev, kar naenkrat. In niso vedela, pa tudi to, ker zaveš, kaj ti, ko ti meri dihalno, kako hitro dihaš. Uh-huh. Sem imel 30% hitrej sem dihal, pri enaki obremeniti, ki je poprečni. Okay. Ni to normalno bilo. Pa nič nismo ugotovili, kaj bi bilo, ne. Mislim, niti nisem šel na preiskave.
Potem pa tako bilo, da se mi je zadnja leta pojavila, zdaj malo to malo več govorim, pa pojavila, da sem imel kakšne take čudne napade, da kar, veš, kako da bi imel eno alergijo, mislim, da sem imel, ne, jo imam, ampak in zvečer nisem mogel dobro dihati, kar ono, nisem k sebi prišel, ampak je to kar minil počas, pa sem šel na morje, pa je spet, ali pa, ker sem šel v Dolomite na tekmo, en dan prej, zdaj, ker gledam nazaj spet takrat nisem bil zihar. Ful čuden počutje, tak. Po pa nazadnje je bilo, mislim, dve let pa pol nazaj na Krko, veš, Krkenrol, ker smo še en let prej. Pridem tja, čez noč nisem nič spal, nisem dihal. Sem sicer pol tiste njihove rože, pa to dihal, pa to, da sem malo vse pršel, pa sem se prijavil na maraton, valjda ne bom šel tam zdaj brez veze in sem šel na kratko. Ne, pa je minil. In nazadnje dve let spet tudi, pred Dolomiti, spet nisem bil ta prav, pa zjutri na prvi klan sem šel z njimi me je zabil, čest. No, pol pa to, zdaj so bilo pa na smučanju, ženo, januarja, je mislim na rešilca klicati, ker nisem mogel več dihati, kar naenkrat. Pa se pa, što je par urc, pa je bilo v redu, ne. Ne, sej, to je pa neč tatka, če ne moreš dihati, ne. Ja. Se neč ne boli. Sam dihati ne moreš. Pa prije domov, pa je okej, okay, pa je bilo to ene 14 dni naprej, jaz sem rekel, zdaj grem pa z doktorja, pa sem se vse naročil, pa sem šel na pregled, pa so ugotovili, da verjetno je, ampak ne more potrditi astma, ker sem na Ventolin pozitivno reagiral. Ker sem imeli test naredil, nima veze. Pa ok, v redu, bo to bo spet naslednja preiskave, čez 2 meseca, 3, to. Nič bolj, nič nisem ugotovil, pa kar naenkrat, en dan ga ima kolo, ful dobro treniram, res dober trening naredim. V redu. Barbara Beč je rekla, črn je zakon. Barbara, pet počivati. Barbara je danes dosti trenirala. Črn je zakon, ne? Ja. Ona ima pinarelo to. Črnga. Kjerga va? Princa. Črnga. Lep bicikl. Njen kaj. Sam veš, ne? Kli se kar smej. Zdaj lep bicikl. Ja, lep. V glavnem, potem pa tako bilo, da sem naredil težji trening, pa čez noč spet nisem mogel nič dihati. Sem rekel, redo, žena je bila na smučanju, itak drugač bi že bil bolenc, ne? Če bi ona bila doma. Jaz pa, okej, okay, bom minil, pa ni minil, pa zvečer je bilo že tako, da nisem mogel niti. Ker sem šel po stopnicah do spalence, nisem vse pršel. Sem rekel, to ni dobro, okej. Okay. Zdaj bi bilo pa fajn iti, ne, do dežuranga v nedelo. In zvečer se pripeljem z avto do kje, nisem mogel niti govoriti več. Tudi stavka nisem mogel več povedati, celoga sem se mogel ustavljati. Pa sem rekel, gospod, bote kar z rešilcem šli v bolnico. Saturacijo sem imel z ful s kisikom na polno, bilo 85, nekaj tacega, ful nizko. Pa sem me noter obdržal, bil sem 3 dni skos na maski kisikovi, na WC nisem mogel brez kisika nič. Pač pa je pa minil, ker so ta prava zdravila dali, ker tisti foster, ki je pač protivnetno, ne, in je počas šlo na boljš, ne, in so pa ugotovili, da jaz imam pač alergijsko astmo. Ok, se pravi, bi so zdravili to lahko. Samo tako je rekel, pa če neham, mogoče boš mislil, da si ok, ampak ne smeš nehat. Se pravi, moraš skoraj se imati zdaj. Jutri zvečer. Tri zvečer moraš zdravila imati in je nekako ok, no, ker ti to kao, to ti tisto vnetje preprečuje, to ni Ventolin. Ventolin je v bistvu bolj kaj ne samo zato, da ti lajša, ko je, kaj pride kaj, okay. Ventolina niti nimam, ampak ta za vnetno je pa pač en zdravil, ko ti vnetje gasi. Okay. Se vrnemo nazaj na tale trening. Se pravi, ti si delal sem malo zašla. Iz septembra do marca si rekel, bazo. Da si delal bazo. Zdaj se bojo vsi, ki jih moji fantje pa punce, ki jih treniram, sem smejal, ne. Ker prav baza pa bi vsi najraje baze proskočili pa intervale delali. Meni je pa ni baza najlažje. Ja, ne vem, kukar kjer mojo. Poznam enega, ne, nejc, ker bi on preskočil vse Z2 pa bi sam intervale delal. Okay. Ja, pa mora biti skos počiti. Ja ne, takrat je bil pol skurjen. Ja, mislim, ja. Tako, a ja, zato, da delaš intervale, moraš biti skos počiti. Ja sej, sem pa narediš 2x na teden ali pa 1x, da si skozi spočital, veš, vmes pa nič. Ja, no, ja, kaj ja. Si mislil? Se pravi, si pol si pa začel z intervali, pa si
Pol v bistvu postopoma greš na večjo intenzivnost, kako pol poteka, rečemo. Se pravi, ti si targetiral spet, se pravi, Franjo Dolomite. Dolomite. No, okay. Franjo sploh nisem mislil, je zadnji dan sem se prijavil. Ma ja, okay, to pri tebi je vsak let isto. Ja, isto. Je, pa to vsi rečijo. Ja, če je res. Sam, res mi je malo žal, da sem šel, no, ker mi, res mi ni, mi je stres. Res mi je bil stres. Ne vem, ne da se mi več to, brez veze mi je, mislim, brez veze, se grdo slišim, vse na koncu sem uživil, pa itak, če bi šel na zmago, ne bi šel v bek že ta štarta, ne, ampak dobro, pustimo, ali in Kostino, Frani. Mislim. Se določeni ste mojstri, ker že veš, kako se Franjo zmaga, pa še vsem probaš nekaj čist po svoje. Ne, nisem sploh probal zmagati. Sem šel uživati na Franjo, res. Aha, in si šel bežati. To je užitek. Nekaj moš narediti, kaj še v grupi se voza. Zdaj to je tako, ker če bi poslušal Eurošport komentatorja, bi evo, ti so šli samomor delati, tako uprlo ti prvi tam. Ja, ne, ampak jaz sem rad sam. Imam rad, da sem v samot. V samoči. Sam sem se pelil in to je to. Mal. Če, kako se pa na kladje pršel? Sam sem pršel. Sam si pršel, pa se te povedal. V ta drugem begu. Ja. Okay. Prv beg je bil do Logaca sem bil, pa sem šel pa v ta drug beg, sem šel pa od mal naprej od Idrije do malče skladje, pa so me povedali. Že tako isto sem se pogovarjal z enim gospodom, kaj, gospodičom, ki je pršel sem. Ja. Sem mu povedal, ki je še sicer na ta malo Franja, ne? Sem rekel, lej, kaj vidiš one buksle, ki se spredi matrajo do podklanca, so lahko trikrat boljši, kot ti, pa bojo klanc odpadal sam zaradi tega, ki bojo čist kurjeni. Ti se sam lepo šparaš, ko pride klanc, moraš biti tam četrta, peta pozicija in sam probaš držati to, kakor gre in to je to. A ti povem moj plan zjutri, Franji, kak je bil? Nič delati do podkladja. To, se ti se kar poslušaš. Se se ful dobro. Poj pa glih tako bilo, da je tam že na Tržaški. Ok. Glih en motor pršel mim. Pa sem še zanimil, tako pa je bilo dve sekunde, veš, da je sem potegnil. Pa sem rekel, ok, bom vsaj prvi šprint dumo, pa lahko neham, ne. Tam v, na Brezovc. So šprinti? Ma je bil je, ja. En. In pol je bila minuta. Ja, meni je bilo v redu, ker jaz sem vedel, da nam zmago dan zdaj. Jaz sem se sparjazno. Tako, kada bi juniore poslušal. Ja, ampak ne, sama, čist tako. Meni je bilo to fajn. Jaz nisem prišel, ok, zdaj moram pa čim bolj optimalno narediti, zato da bom Franjo zmagal. Nisem šel, res ne. Brigal me je, jaz sem, ful sem se imel fajn. Ne, sem plan pred Franjo si imel to prav. A ja, do kladja. Zjutri. Ja. Zjutri sem bil še zaspan, pa nisem vedel, kaj govorim. Zaspan boljše razmišljaš, kukor pol, ko se zbudiš. Ja. Ne, res, se pravim, ne, če bi imel tak plan, pa bi se tudi preparjalo. Kako pa, da mi povej, kako pa med kolesarji, a je dosti teh novih, pride vsak let. Ki je bil zdaj par let zapored, kaj je on Nemca, je on bil sploh? Nemci bil. Aha. Sam ni tukaj dobro pripravljen več. A, mogoče v bupu malo že. Pa Huger, ne, da ni bilo. Aha. Okay. Italijani so imeli eno, mislim, da je evropsko prvenstvo, Grand Fond, ne vem, nekaj je bilo, tako da ni bilo toliko velikih. Nekih je bilo, ne, sicer, ampak možno je, da tudi pri nas so zelo konkurenca kar močna. No. Res, da če bi te profi prišli italijanski, nekaj so želan, tist ne moraš, ne, ampak rad se pa da. Ja, malo posebno je bilo na Franji, ampak ne, se pravim, res, jaz nisem... Koliko je bilo pa letos folka? Ne. Kaj pa tako, ki si bil tam, si dobil kakšen občutek? Ne, mogoče se mi je sen zdel malo manj, sam to se mi je sen zdel, veš, nisem niti vzad videl, ker sem šel od spredi prvi boks. Ja, kako meni, jaz leta spoh, če ne bi vedel, da je Franja, tako, ne bi, ja. Spoh ne bi vedel, da je, ni bilo, ker jaz nisem videl nobenega plakata, se vsak dan furam do 50 ja, vse možno, da je bilo tako, no, ne vem. A Dirko po Sloveniji si šel kaj gledati? Bil sem v Livinju, ne? Mislim, v Bormio. A, si res? Prvi dan sem gledal avto, ko sem stavil na cest, pa pizdil se, gledali? Kaj se spet eni kolesari vozijo. Ne, hecam se, ampak celo, ja. A tam ste kaj gledali na TV? Ja, ja, je bilo na Eurošportu. Okay. Prav v restauraciji enih smo bili, pa smo gledali. So imeli pržgan. Pa, da ste videli un... Ja, vem, mal vem v zadje, ne, toliko sem, nisem pa ful spremljal. Vem pač, kako je bilo z rezultatsko, pa to, ampak. Nisem pa spremljal. Ja, tist padec je bil kar tak.
Ja, na glavo do besedno. Se je pobral, so samo pa tako, kaj je začel, kaj je tam zaplahotlal z unimi bogomolkami, tam se je model, da ste zdaj preživl. Ima sam kosti, ne? Ja, svakam včas. Sam je bil dve glih idealno, ja. Če bi tam en kamen, pa bi... Ja, pa ne bi bilo nič, ja. Več nič. Ja. Tako da, ja, ok. Ok, ja. Se pravi, šla sva čez. baza, pol pa intervali, se pravi z intervali, se pravi postopoma, kaj to pomeni za enega lajka, da bo znov razumeti, kako targetira, se pravi od marca do, se pravi to je zdaj prvi teden julija. Junija, julija misliš, ja. Zdaj dolomite, ja. Lej, prvo kot prvo, itak že postopamo tudi v bazi, delaš čisto malo višji nivo, se pravi, mislim, baza, da je pol že kakšen laktatni prak prvi daš, pa mogoče kdaj pa kdaj kaj malega višje, ne? Ampak načeloma laktatni prak. Potem pa spet malo pauze, jaz naredim čist pauzo malo po potrebi, čisto odvisno, koliko si utrujen. No? Ampak pol pa kakšen mesec dvigujemo, pa začnemo že mogoče več, tudi malo VO2 max, pa drugi prak, zapravo FTP bo eni rekel, drugi laktatni prak, kakorkoli, no, pač rečeš, na tistem delu malo več delamo podarka. Jaz sicer malčkem manj delam tega prav steady state praga, zato ker jaz sam se mi zdi, da ful lažje delam, tudi Simona so se že to potem pogovarjala, ful lažje delam en tak underoven intervale, ki so okrog praga, nad in pot, ne. Okay. Se mi zdi, na koncu imam še celo boljši rezultat, lažje naredim z višjimi vati, kot če bi steady state delal. To mi ful dobro paše in to se je prav videl, da sem v, ne vem, v treh tednih ful dvignil. Ne, ker sem iz baze pršel. To je bilo recimo maja. Te intervali, pa sem pa začel malo takole dirkati, kakšen maratonček še zraven, ne, da malo prideš v ta ritem. Potem pa zdaj sem si vzel te 4 dni prav načrtno, tudi tako, da sem šel v Bormio, da sem naredil še tist pik 4 dni. Zdaj to, je to dobro 14 dni prej narediti ali ne, je malo stvar diskusije, ampak bi tako prišel, ko se vjel, mogoče 3 tedne prej ali pa karkoli, da narediš res ono čez, malo več, ne? Kakor imaš ponovat, če imaš ti ponovat 12-14 tur, takrat narediš en tak pik tedenski ali pa malo manj, da je vse skup, ne, 20 ur. Pol pa se dobro spočiješ, pa sem še temperaš, tapering narediš do zadnje 14 dni do Dolomitov, ne. Okay. Ker ta pik, no, še pred tem sem pa naredil za prvomajske počitnice, ki je bil čas, če ima službo, pa to ne gre malo drugač, sem pa bil na Cresu in na Cresu naredil. Mislim, mislim, posod. Si imel sredstvi do 14 krat čez v 4 dneh. 4 dneh, ne, si videl. To ne, ni se gledal nič, ampak predvzdevam glede na tvoje kilometre. Pa. Ja, štarto, veš, kje sem, ne, čak, se sem že malo pozdravljal. Bili smo, ja, v enem, v teh apartmajev v, tle, kaj že poznaš, pred Gauzo. Okay. Ta ja, naselje. In potem sem šel malo daljše, enkrat sem šel do trajekta, pa nazaj, pa pol do Beli, pa proti Lubenicam pa to, pa je hiter 3-4 ure, en dan sem šel do Lošinja pa nazaj, pa je pa že tako hiter konc, ampak take dolge, pa te klance sem pa do Meraga, klance pa klance malo hitrejš, ampak pa spet je važno, da sem se naslednji teden dobro spočil, pa nadaljuješ. Ne? Ne, sam na Cresu so meni res te klance, pač tako, za enega rekreativca, tam da narediš 40-50 km, kar je zame čist dost, in v bistvu imaš pri 50 kilometrih, imaš 25 kilometrov klanca in meni je to vrh glave. Lej, se pravi, meni je res toliko dober. Vsak let gam vsaj enkrat. Tako da sem skozi isko zdaj tek predrago apartma, da bi imel en apartma svoj tam dol. Ker mi dva greva, za glavni dopust greva na Cres, pa še vmes na Cres. To bi skozi na Cres hodil. Meni Cres mi je res top. Jaz upam, da mi bo rata let oktobra z let sajta, mogoče še cel oktober bom videl, koliko bo kle. Boš delal bo rabil, doma. Ne, jaz se zdaj, ko sem bil, sem delal. Zjutraj sem se zbudil, 4 urce v delu, šel na bajk, pršel nazaj, to. Še štep, oh, kje to, popoldan sem itak delal, enih 6 ur in mi je bilo, meni je bilo top. Meni tam sedem se, veš, kje sem, tam zunaj so sedem na klopco,
Vse, kar grem pa še v kafič in njim kafič še nima nekih pretiranih cen, mislim, da sem enkrat dal za... Kje, dol, v Gauzi? Ja, ja. Mislim, da sem en per sem spil v petih dneh in za ta per pa eno kavo sem dal 3,60 € pa 4,20 €. Se pravi... Normalno, zato ja, je, ni... mislim, po cenu v bistvu. Mislim, po cenu. In mi je top, voda mi je top, ni folka, kar mi je bilo vrhunsko. In vem, da oktobra bo spet isto. Zdaj le poletje meni tako. Jaz sem počas septembra hodil, ne? Zaradi službe v službi imamo tako, da septembra ne, ampak mi je bilo top, ne? Že septembra še dosti topil, ne? Si lahko kupil se normalno, pa ful imaš odnevno. Sem bil lan novembra, pa sem se kupil. Sej vem, sej je dober, tisti je tako. Ne, sam je, voda je imela 22-23 stopin. Lan se spomnil, je bilo tako malo drugače. Je bilo top. Sej, pol, takrat, ko smo bili mi, sem še jaz čez 14 dni pol spet. Pa top je, pa mir je, na res, ti smen tudi ful dober. Pa von je, tako ne vem, na Cres, ko priješ, se ti res dika, da si ful dol nekje v Dalmaciji. Ja, Cres je tudi za smatike, pa to so dober, ne? Isto, ki Krk pravijo, Cres okay. Lošin. Ok. Zaradi tega vzračja, podnebja. Daj mi povej, kakšen, kaj pa pričakuješ od Dolomitov? To sem se že sam začel malo sprašovati. In mislim, ful je želja med 10 bitno, pa izboljšati čas, ko sem ga imel 2019. Okay. Z dogmo, F10. Okay. Sam vem, da z 2019 si se ful pripravil, zdaj pa, a imaš mogoče kakšne rezultate, kako si šel takrat, kako si šel zdaj? Kako mogoče po vatih sem šel takrat mečkem boljš, sam se mi zdi, da pa zdaj lahko manjše vate za isti rezultat obračam. Okay. Zdaj sem malo lažji ali pa... Koliko si težak? Jah. Tam 68, 69, 68. Dojenček. Ne, jaz mislim, da sem bolj pripravljal. No? Okay. Zato, ker takrat sem se pripravljal, ampak sem mečken malo falil, pa sem bil prej ful dober. Če se spomneš, to je bilo takrat, ko sem un zmagal Gran Fondo Pinarello. En teden po tistem. Ja. Ki se je bilo to tepsko. Res, ti sem nam nikoli pozabil. Še Fausto je prišel gor, ti čestitil vas vesel, da je en zmagal na Pinarello. Prvič, ne. Pa v dresu, Pinarello, vse. Pa še šprint sem dubo, ne. Prvič v življenju. Ja, mislim, no, zgleda le na slikah. Ja, tako ja. To je bilo, se vse poklopil. Da bi bil še 50 metrov več vprašanje, če ja, bi še šlo. Itak, da ne. Ja, dober. To je bilo, fajn. Možeš kaj zapovedati? Za enkrat ne, bom pa še enkrat vršel, ne? Dobro. Tisti, ki vas zanimajo ta novi čevlje od Berka, pejte si pogledati na našo spletno stran, pogledajte si še video. Čevlji so res hudi, je za malo stvari toliko nakladan, da je toliko dober, ampak te čevlji v živo so res, pač ja, so dragi, nač nam rekel, ampak so hudi. Če hočete podpirati kanal, spet, kaj lepega si kupite na proofcycling.com in to je to, ne? Nač, uživite. Ciao.